Kot na začetku lahko rečem, da sem bil rojen na Svetini, to je na Štorani. In od tam se je začela pot moja. Prvo sem šolo obiskal, potem sem za stekarja napravil šolo in sem zaposlil pri stekarju v Celju. Tam sem vsega skupaj bil 6 let. Vmes je bila vojska, vojaška, ne, sem bil v vojski, obvezno. No, po službi vojske sem se vrnil nazaj v podjetje, steklar Celje in tudi po parih mesecih prišel tudi na podjetje. Ko sem se vrnil nazaj, sem želel nekaj več in sem se odločil za podjetniško pot. Leta 1970 oziroma začetku 80. leta sem se odločil, da bom privat. In kjer je moja branža steklarska, sem stekel motor, sem že pač mečkem gledal, kam bi šel, da bi bil bolj uspešen. Ker celje so ljudi, steklari. In sem se odločil, da grem v Radeče. V Radečih je bila tam ena oštarija ob cesti in tam je bila zaprta. In jaz sem tam dobil prostore, cirka 100 kvadratnih metrov in sem začel steklarstvo. Pot ni bila lahka. Prvo, veliko tudi strokovnosti, partner, kot mogoče danes malo več obladamo. In sem dopisal, poslal podjetjem, da se ustanovijo novo steklarska delavnica, da se priporoča na kakšno delo in tako sem jaz imel srečo, da sem prišel v podjetje SGB Hrastnik. Tam smo začeli resnično bolj delati, da se je posel odvijal, smo takoj imeli ena vajenca, dva zaposlena in jasno sam sem fizično spodil. Tudi časih do 3 zjutraj stekla rezo, da smo zjutraj posovati pršli, smo naložili kombije in šli 100 pice stekliti. Potem drugi večji posel je tudi zelo Štore, tam sem tudi kar lepe posel dobil, delali smo. In tako se je potem pot začela odvijati, da sem v obrtni coni Boštanju pokupil lokacijo in smo postavili halo. No in tako je šlo naprej leta in smo širili, tako da smo po 4 letih začeli z vlastno proizvodnjo izolacijskega stekla. Tako da je 36 let imamo proizvodnjo izolacijskega stekla. In jasno naprej je šlo razvoj, je prišla plastika na trg in smo se odločili, da imamo proizvodnjo plastike in plastičnih okolj. In tako smo mi ta razvoj predali v tako visoke stopnje, da lahko danes rečem, da imamo trenutno en najboljši produkt na evropskem nivoju. To se pravi profil, ki nima konkurencije, je en res najmočnejši profilov. Na steklarskem programu pa tudi eno najbolj sodobno tehnologijo proizvodnje stekla, ki resnično je za izvoz takšno, kot mora biti. Zdaj, na teh dveh segmentih in z vlastno montažo prodiramo tudi na tuje trge. Trenutno smo tudi v Švici že prisotni, Nemčija, na Avstrija tudi delno Avstrija, pa večji del Nemčija, pa Švica. No, in tu na steklarskem in tem programu pač se ni dalo več narediti, ker smo pač dosegli na nivo, ker je pa moja žena Landmanka Kozira, oziroma Kozijanka iz Šetvila, smo pač tu v Zagorju, tam 97. leta, kupili domačijo in smo tisto domačijo želeli imeti za vikend, ampak ko se je pokazalo, da je to samo delo, petek gor, soboto delo delali, pa spet nazaj. In smo to počasni, zdaj pa što, kaj gremo bolj želeti, tako prodamo. In tako smo se mi naselili v Zagorju. Vsaka leta, ko sem šel privat, sem pa tudi spoznal Andreja, bivšega župana. Sva dobro sodelovala in veliko mi tudi pomagal. Vsaka čas, hvala lepa. Tako da smo potem mi rekli, pa dajmo nekaj na Kozijanske drviče. In tako smo na Polani zgradili, oziroma kupili smo kmetijske zadruge, obstoječo halo
In na tisti hali smo rekli, bomo začeli delati tablete, sečilo. In posledično zraven nismo mogli planirati, smo šli v razvoj fotovoltaik. To je zelo zahteven produkt, ki smo ga razvijali kar eno slabo dva leta. In smo to predrli. Smo imeli super ekipo, dvoj izmensko delo. Brez enega imamo, smo naredili 15 elektrarn, od tega 5 lastnih imamo sončnih elektrarn za en mega. Pa ki še delamo če na hali, tudi v pozi, in ste zadnji dvoj. To je super lavo, ampak premalj časa. Samo 8 mesecev in je država zaprla pipco, Slovenci ni bilo več in se ni dal več nikamor montirati. In smo ostali čez noč, brez posla, brez naročil. Sreča Božja, da smo imeli ten glas, da je to zadevo treba naprej, da smo šli naprej. In... No, mi smo pa bolj še pa steklarna, kukaj, ki smo pa želeli tam nekaj druga delati, kar zdaj delamo. To, kar zdaj delamo, sploh nismo želeli delati. Ampak hvala Bogu, vse se poklapa. Tako da je ta razvoj šel v drugo smer, mi smo želeli v steklarni med ekstruzijo. Se pravi, proizvodna profilo okenskih. To je bil glavni cilj. Ampak sem bil malo nespreten, sem bil malo prehiter, da nisem prej preveril, kako je zrekli. Pa sem bil pa še lastnik, sem pa poklical elektro Krško, da mi pride pogledati, kako močen trafo je noter. Ma, 640 kW, lahko to, imaš kaj biti, kaj pa više delati, da se reče profila. To moraš delati profil, s tem dogajanje. Rekel, glej, tu imaš 35 km dalekovoda, tu so taka nihanja, da ta izdelek ne bo kvalitetni. Meni sem se tlak pokazal, nisem čutil več nog. Kaj zdaj narediti? Objekt kupil, na glavi kredit, delo, ne? Plan B pa nisem imel. Sveda, če noč, plan B, kaj bom zdaj? Bom čel pa pelete delati. In tako je prišlo, iz peletov je prišla elektrarna na kogeneracijo. S kogeneracijo, hvala Bogu, super peljemo, ampak nismo mogli pelete na vsebovati. Ker pa ni bila enaka kvaliteta, je bil tudi problem pri čiščenju reaktorja. Gledaj, ga čistiš na 5 tednov, to smo dobro čistili vsak teden. In tako daleč smo iz Hrvate nekaj imeli, pa smo nekaj poslali cerko, ki smo se mogli enostavno odločiti, da gremo v vlastno proizvodno peleto. Posledično, ki je bila elektrarna že notno postavljena, smo še mogli nabaviti 2 sušilnice za sušenje lesu, da smo to toplo vodo spustili skozi sklajenje, da je oprema delovala. No, na kar se je to pokazalo, da je to super. Ne? Mi smo začeli pogledati sami delati, se pravi, zdaj še pa surovina. Surovino smo se sami začeli voziti in vozimo iz cele Slovenije specifično žagovino iz Smrekove. In potem je bila še žaga tu, smrekovo, to se skupaj zaključiti. Kaj še žago vzamo, bomo sami žaga, bomo žagovino. Produkt povečujemo. No, in moram reči, da imamo zdaj na tem programu Kozjen en lep šolski primer, kako z biomaso oziroma z sredino bi mogli v Sloveniji delati, da bi gospodarstvo tudi od tega nekaj več imeli, ker bi bila dodana vrednost doma.